会跟上开。Bom se dovolil jaz, da zastavim prvo vprašanje. Pri filmu ste bili koscenarist. Na koncu piše, da je eden od motivov za film pesem Georga Trakla Menschheit. Pa me zanima mogoče, kako je v bistvu scenarij pripotoval do vas in kako ste ga potem skupaj z Hofererjem spisali do konca. Ja, lep pozdrav, dobro večer. Tisti, ki morate iti nemeti sabo, jaz ti vedno, imate dobra kornik, tako da ker ne bomo nič jezni. Tisti, ki vas ostali, pa že naprej hvala, da ste se vzeli danes čas in prišli. Drugače pa Robert Hofferer je producent in menedžer, precej znan v Avstriji. Spoznala smo se na filmu Šanhaj. On je že filme produciral, načeloma ga zanima tako imenovan umetniški film, angažiran film. Na Šanhaju sva par večera skupaj živela čistak privat in potem je kasneje kar poklical in rekel, da opravljamo te pesmi Georga Trakla je dobil zanimivo idejo, zato tudi to posvetilo v filmu tega, to je bila njegova želja. In potem je na nekje dobra stran pa pol en treatment imel o življenju, v bistvu prikazal prve svetovne vojne, ampak skozi čim bolj individualno zgodbo. Njegov treatment se dogaja sicer še v strelskih jarkih, pol smo ugotovili, da doben strelski jarek ni bil tako pust in prazen kot ta gorska postojanka, zato smo to prav preselili, ker tam je bilo potrebno več statistov, več igralcev. Ampak je bila želja, njegova želja je bila, da je film v bistvu portret vojaka. In glede na to, da se film dogaja v specifičnem obdobju, kako je potekala raziskava za to obdobje? Pri raziskavah nam je veliko pomagal. Največ so nam pomagali muzeji v Kobaridu, pa privatna društva. Naprimer društvo Drajcen Drajcen, to je pa čisti poznajo, eno društvo, ki ohranja spomin na to obdobje. Ogromno pogovorov, ogromno pripravnih pisem, videnih slik, tudi ta hišica, ki jo vidite v filmu, ki ste jo videli v filmu, je zgrajena po motivih, ki smo jih videli na slikah. To so namreč prej gorske postojanke in na teh postojankah je bilo maksimalno 5 vojakov, minimalno 3. Te gorske postojanke so služile temu, da takrat ni bilo interneta, GPS-a, ni bilo nekih topovi, tanki, letala, to bo vse do povojih. In so gledali dolino, govorili koordinate in gledali čez strele topovi na prava mesta. Tako da raziskovanje oziroma spomin na prvo svetovno vojno je še zelo živ. Veliko je podatkov, tudi moji sorodniki so se tam bojevali. Sorodniki od scenografa, skoraj da ni, mislim, da nekdo v Sloveniji vse posredno kako povezan s tem obdobjem. Ogromno materijala še obstaja in v bistvu vse rekvizite, ki ste videli v filmu, vključno z orožjem, z izjemo uniform in plinskih mask, pa še nekaj detaljev je izvirno iz tistega časa. Tudi strešna kritina te hišice je stolic dana. Mogoče še, kar se tiče sodelovca Miloša Srdiča, z njem ste že sodelovali pri filmu Šanhaj, direktor fotografije. Gre za precej drugačen film od filmov, ki ste jih že do zdaj posnel. Veliko gradi na atmosferi, veliko gradi kljub tej odprtosti na eni klastrofobični atmosferi, ki se odraža tako v fotografiji, kot v zvoku. Pa me zanima, koliko predpriprav je šlo v samo idejo, da bi ustvarjal to atmosfero. Zdaj, iz tega obdobja, ko gledamo filme na kakšnih dokumentarnih teh postajah, vedno vidimo, da so ti filmi kolorirani, ne, naknadno. Tudi danes imamo že tako imenovane barvne filme, ki so obdobje prve in druge svetovne vojne, ampak to so kolorirani črno-beli filmi. In te podobe, ki jih nosimo v sebi, so tako sprane. Tako je zelo pastelne barve, tako da dominjansko skozi en postroj pomivalni spusti v filmu. No in na nek način te to spremlja, tudi rečemo reševanje vojaka Rajana, Schindlerja se znamo. Hočem reči, so neki filmi v zgodovini, ki vidiš, da to obdobje skušajo prikazati kot nekaj, kar ni bilo barvito.
da bi ta film imel enake barve, kot jih imel Šankaj, ne bi funkcioniral. Da bi v tem filmu bilo veliko rdeče, rumene, nekih živih barv. In tudi uniforme, vse te vojaške, ki jih vidiš v muzeju, so vse sive, ali pa so sivo-zelene. Tudi modra, ni čist modra, je tako, kot rečemo, ti stoli, je malo sprana. In v muzeju ni barv. Ni barv, mogoče na zastavah nekaj malega, ampak in potem te nekako to vodi. Tako da z Milošem sva veliko se pogovarjala in potem se poprilagodiš barvni ton, v resnici ti da scenografija. V Šanghaju smo nadmenoma imeli prvite elemente, da je lahko film tako tudi snemali, smo rečemo v nekih takih pogojih, da smo snemali proti soncu, ki dobiš to kontro, da je tako vse tudi ljudje malo orisani, obrisani. Tu pa smo rekli, stvari bo že v scenografskih elementih monotone, monokromatske. Potem to pomaga direktorju fotografije, da lahko sledi temu in v postprodukciji smo stvari samo še malo spravili. Pa kar se tiče zvoka v filmu? Kar se tiče zvoka, ker ni v filmu veliko glasbe, je Matjaž Moravc Deša bil naš glavni mojster za vso to podobo, ima že tudi kar nekaj izkušenj filmskih. Smo pa najeli še v bistvu iz Londona Samirja Fučota, ki je v bistvu v bosanskega rodu, prihaja Sarajeva, pa živi v Londonu in njegova filmografija pa obsega več kot 70 filmov, z tega je vse polovica teh velikih hollywoodskih blockbusterjev od Harry Potterja, Alice in Wonderland. V glavnem, on pa ima tale nekak občutek za te eksplozije, ta nek standard, ki je, bomo rekli, hollywoodski, ki malo pomaga, da film, ki praktično nima zvoka, da ga nekako on kot supervizor bil z nami, smo skupaj delali finalni miks in nekako svoje izkušnje delil z nami. Mogoče bi zdaj predal Marko Taval. Ima kdo že kakšno vprašanje mogoče? Vedno čakamo na prvega heroja. Prej smo se malo pogovarjali, da je to vse v Sloveniji. V katerih krajih pa snemano? Lokacija. To je vse v Sloveniji posneto. Največje posneto na Mangartskem sedlu. Pol je posneto tudi kar nekaj v lokalnih tam gostovih, Kluže. Interjeri so pa vsi v filmskem studiju. Najprej smo bili optimisti, smo mislili hišica, ki jo vidite, je bila tako narejena, da se tako vse štiri stene odmaknu. In smo bili optimisti na začetku snemanja, da bomo ves interjer posneli na originalni lokaciji, ampak je vreme bilo tako slabo, na filmu tega ni videti, ker pač pozbereš osrednje posnetke. Ampak dež nas je prav snežilo je, veter je pihal in ko v gorah sta, primer dež pada ko ven je avto v tirnici vseh strani, mokri si v parih minutah. In ko je osobene vihte, nismo mogli snimati, ker so strelje pač tokle in ti reflektori so kovinski. To je na stojalih, ki so visoka, tako kot ta balkon tudi to privlači strelje. Ko je vzdarna strela, dnevansko smo jo samo pospravljali. In razne ene majhne koče, tam gor ni nič in ni bilo zavetja. V tej hišici je bilo pa malo prostora za vse nas. Tako da nismo niti enega kadra, oziroma par kadrov od teh začetnih smo uspeli posneti, potem pa nas je vreme prisilo, da smo se omaknili v dolino in smo ponajeli in podaljšali še malo snemanje in še 5 dni snemanje v studiju. Ampak vseeno so lepši kadri nastali v studiju, tako da mi ni žal. Še kakšno vprašanje? Mogoče vprašanje, zakaj tako malo glasbe v filmu? To je v bistvu, tu ni pravega odgovora, ampak to je nekak odločitev. V pismih od vojakov, če boste brali te dnevnike, kar nekaj je tudi v slovenščini, če je te muzeje pobarilo je predvsej tega, opisuje vojake dejansko, vsi si vojno predstavljamo kot nekaj zelo hrupnega, tudi je bila hrupna, ampak fascinantno je, koliko v tišini piše v pismih. Pa je bila to neka taka majhna inspiracija, da smo rekli, v gorah smo, že sami vemo, če nekdo 20 minut zamuje, tako dolgo je to lahko čakanje. Ne? Če nekdo zamuje, pa kaj še ena ura, pa če mi nekoga čakamo, pa ne vemo, kaj se z njim zgodilo, kako se nam lahko čas vleče. In v tem filmu je čakanje nekaj 3 dni. In smo hoteli s to tišino pač to povdariti. Glasba načeloma v filmu vedno pospeši.
tudi če je neprijetna. Čas v filmu skrajša, naprimer, hollywoodski film ima veliko glasbe, da nam glasba sugerira, kaj nam čutimo. Enhanek je pa naprimer ne uporabljala, tako da to je bila stvar neke odločitve, malo smo se zgledovali po nekih filmih tudi, ki smo pod referenčne gledali. In tisti filmi, ki so nekako nam bili blizu, ne uporabljala glasbe, so šli v ta realizem. To je pač odločitev bila in tudi meni neko potovanje neznano, vsak film je potovanje neznano. Kar nadaljujemo z vprašanjem. Kako je preko časa od ideje filma do zaključenega filma? Koliko to traja? Od ideje filma do zaključenega filma eno leto, pa malo več, hitro. Ta ideja je bila hitro realizirana, to je bila tudi nekak istočnica in želja producenta. Če bi ta film, rečemo jaz, ko sem dobil ponudbo, rekel, ne, to bo pa čez dve leti ven, ne bi niti mi dal tega filma, to je bil nekak njegov pogoj. Je rekel, a smo v stanju to narediti? In smo imeli sestanek produkcijski še prednji bo scenarij končal. Da smo spok rekli, a gremo v to avanturo, a ne. In naprimer, bi mogoče enemu šan Kajal človek prej podpisal, da je bil riskanten projekt, ker je bil velik, ampak je bil to do zdaj moj najbolj riskanten projekt. Veliko krat je šlo, če rečem, v avtomobilski logiki v škarje. Ogromno stvari bi lahko šlo narobe, pa na srečo se je verjetno končalo. Tudi, rečemo, ta zadnji kadr, ko vojak odhaja, nekak je nujen za film. Jaz predstavljam, naprimer, da tega kadra nimam, pa da je zadnji kadr interjer, ko tam gre, nekak ni čist, tak nek zaključek. Mi smo si ta kadr želeli, zadnji stanalni dan, večer se je bližal, oblak je prihajal nov, ko je oblak se vsede, tukaj je konec, nič ne vidiš več daljavo. Smo hiteli s isto kamero na lokacijo, kjer pač ta lokal total možno posneti in ta oblak, ki pride na koncu, to je bilo to, ko je zakril, je bilo samo še vse bela, smo spakirani in šli nazaj po plano. In to je usoda nam pomenila, ta zadnji kader, ki bi mogoče, rečemo, v enem hollywoodskem filmu bil pač 3D orel, pride megla, pa zbriše še hišico, pa vojak lihko gre, zapolni kader, oblak. To nam je narava dala ta kader, ampak je bil zadnji kader in smo to spravili. Ker ko pride tisti, ki je že bil nasmunčen na dvorah, ko pride oblak, mi se ne bi več videli. Nadaljujemo z vprašanje. Glavnega igralca, on je koroški Slovenec. Jaz sem ga poznal z akademije. On je pred leti študiral na AGRFT igro, ampak živi v Avstriji, trenutno živi na Dunaju in večinoma igra v Sloveniji, se potem po študiju poslovi od Slovenije. Živi na Dunaju, kot sem rekel, in igra v tamkajšnjih gledališčih različne predstave. Pol pa pač po je nekako istočnica, da bo film v Nemščini bo zato, ker takrat je bil radni jezik vojaški, pač Nemščina, Avstro-Ogrska, cesarstvo. Tudi še kdo ni znal Nemščine, se je moral, kar bi videli tudi v teh dnevnikih in teh zgodovinskih knjigah o prvi svetovni vojni, se je moral naučiti osnovne ukaze v Nemščini. In je to bil nekako radni jezik bojišča na tej strani fronte. In je bila pač nekako logična želja, da smo se obrnili preko meje. In prosto se spomnil Mihajla, ki ga pri nas kričimo Miha, Mihi, Mihajla Kristofa in ga poklical, on je pa takoj za. Tako da z tega vidika imamo avtentičnega igralca z avtentičnim jezikom, tale general je Dunečan, ker pa je bila tole vojna različnih narodov, to so imeli noter, Romi so bili noter, z Bosne, Čehi, Slovenci, mislim, da je bila to multinacionalna zadeva, med sabo se včasih nismo niti znali sporazumevati. Smo bolj še pač producentova nekak ideja, da je ta tretji vojak nekdo, ki ni Nemec, pa ima akcent. V tem primeru je igral Slovenec Čeha. Je kakšno vprašanje? Glede tega, kar se je to v naravi dosti dogajalo, je bilo kaj poškodb? Ne, na srečo ni bilo poškodb. Mislim, za igralce ni bilo bolj tako riskantno. Pač nismo imeli nekih kaskaderskih prizorov. Je pa bilo vse avtentično, megla. Res megla je tista nočna scena, ko dežuje. Smo bili celo noč na dežju do 6. zjutraj. Glavnega igralca smo malo ščitili z
dežnikom in eno strehico, zato da mu masko ni spravo. Mi smo pa pa brez dežnikov hodili, imaš časa z dežnikom hoditi. Tako da se spomnim še danes profesorja Klopčiča, ko je, smo gledali njegov film Cveti v jeseni, pa smo imel moj profesor, pa prvi letnik po filmu rekel, jo, ko bi vedeli, koliko smo bi mi umazali med snimanjem tega filma. Ne? On je bil to pogledati, kaj se dogaja na ravni, pa na travmatih, pa na poljih. To je na filmu lepo, samo ekipa, pa nekaj odzadaj, to se vlači kable, se ne shojejo. Hočem reči, v tem filmu smo bili vsi prevraženi, mokri. To je nekak tak cena tega filma, filmskega potrica. To, če se spomnim na Šankaj, zato da vjameš lep sončni vzhod, ki se ne rečemo zgodi, kaj zvem, koliko je to poleti bila ura, zdaj smo oni 4.30, 4.45, 5.15, nekaj. Mi smo ob 2 zjutraj tam, če vsi pripravljeni, z očmi nekaj improviziramo in čakamo tisti trenutek, da bolj posnamemo. Pač film se snema na realnih lokacijah, tudi ti veliki filmi, kjer se načeloma skrbi za zvezdnike, na koncu mora vsak tudi, če se imenuje Leonardo DiCaprio, je tudi plato to posneti. Film pač tega ta realizem. Tako da poškodb ni bilo, to je pa vse autentično. Če deš, je res pa da deš po nas. Še kakšno vprašanje? Ta vlak je luči zdarila, jaz bi snemal tudi, če ne bi bilo vlaka. Pač posledi sem moral ta kader. Eno uro kasneje bi padel nek mrak oziroma po mrak, ko več ni za snemanje. Še preden čist mrak nastane, da več ti ne moreš snemati. Kada nastane en tak koprena. Tak da, v bistvu smo bili pod časovnim pritiskom, nekaj rečemo 45 minut, pa moramo narediti, pa iti. Sonce je že zašlo, in oblak se je pa zgodil. Kamera vklopi, živi, da oblak prihaja. In zgodil se, to bo se naravno hota reči, da včasih tudi na ključe malo pomaga. Ne. Mogoče samo prej, ko sva že umenila slovenskega igralca v filmu, namreč je diplomiran igralec, imel pa zelo hudo nesrečo. Se to uporabljal pri filmu? Se pravi, da niste delali prostetike zraven? Ja, Simon, ki je igral oficirja Jana Kopeckega, resnično je brez nog in se poznava že več kot 20 let, še iz časa srednje šole. Ja, ko je bila vloga, on je končal igro, kasneje je končal še en študij, je danes tudi lektor, je poročen oče in poročen in oče teh otrok, tako da ob kljub nesreči je uspel vzpostaviti svoje življenje. In nekako zaživeti optimistično je tudi vzor in nekako vir moči mi pa navdiha mnogim. Je pa sigurno njegova življenjska izkušnja pomagala, da je njegova vloga absolutno autentična. On je v resnici to doživel, preživel, dočakal takrat zdravniško pomoč, ve kakšna bolečina je to, ve, da se je zaradi adrenalina celo dal prenesti. Skoraj se tudi takrat zaradi šoka, da spoh. Ne čutiš tega, to se pride kasneje za tamo. In nekako smo razmišljali z njim tudi, da nekje 2-3 dni brez pomoči bi še lahko preživel, kako pa ne več. Naš general, oziroma Janko Pecet, oficir, je tudi umrl, kot vseeno so posledice prehode, če ni pomoči. Še kakšno vprašanje? Drugače pa mogoče samo še na to vprašanje, koliko čakaš v imenu realizma pri filmu, v bistvu pri filmu, vedno, ko si želiš imeti lep sončni zahod, ali pa deževni dan, ali pa ne vem, vetrovni dan, ali pa lep sončni vzhod, ali pa lepo zlato svetlobo, zato da bi nek zaljubljen pak se sprehajal, ali pa prizori iz petelinega zajtrika, ko sta Bronja in Đuro na balah, v imenu realizma vedno čakaš in iščeš te prizore. To je nekako skozi zgodovino filma. Si pač pol žrtev tega čakanja in če na primer snemalni dan oziroma vremenska napoved ni prava, moš najti alternativo, nekaj prizora ne moš posneti. Na primer rečemo ljubezenski prizor na balah v zajtrku, smo rabili lep dan in če bi bil ti znal vremenska napoved, bi bila slava, bi morali najti novo rešitev. Včasih žrtvuješ to neke mere. Ne? Zato na primer na vsaki dispoziciji filma dobiš tudi vremenska napoved. Pa organizatorji so nenehno v stiku z letališčem na Berniku,
z različnimi agencijami, viri več teh vremenskih napovedi, manj išče alternative in s planti sproti delajo. Jaz kot režiser nisem gospodar scenarnega plana. Jaz imam mako želje, ampak v resnici bi direktor filma delal plan. In tudi jaz kot vsa ostala ekipa dobim plan, pa pogledam na avto, tudi delamo. Ravno dotikava realizma. Ravno prej sva se tudi pogovarjala o komunikaciji preko telefona pa o pisanju, ki sem mogoče bi rekla še mečkaj, kakšno na to temo. Mislim, da zanimiva informacija je, da ta način pogovora, ono, ki ga v filmu vidite, ne mogoče zveniti celo malo čudno, ne, štacijon K, postaja K, pa to, ampak to je po priročniku narejeno. Obstaja priročnik, ki smo ga našli v muzeju v Celovcu, navodila, kako se pogovarjati po vojaškem telefonu. In v resnici je obstajala centralna postaja, ki je bila povezana z določenim, rečemo, R-bom, določenim postajami in ni zanimalo operaterja, kdo je na drugi strani, kjer vojak po imenu in priimku, ampak kjera postaja kliče. Jaz sem, na primer, v prvi verziji scenarija pisal noter, je tukaj kot vojak Lindner, javljam pokornost, neka klajična razmišlja, to je tako. Pa smo dali strokovnjakom za prebracati, ne, to čisto dobro. In so nam dali ta navodila. Pa vsi čini so pravi, tudi tale regiment, Polk 2, tu so bili Slovenci noter, oziroma koroški Slovenci, pa tudi Slovenci si sploh tam našel. Vse te podatki so točni. Tudi v teh zabojih dejansko so imeli svoje osebne stvari, ti zaboji so autentični. Bili so takrat sicer malo bolj ohranjeni, mi pač nismo smeli posegati z artefakt, mislim, z primeri iz muzeja, zato so naši malo bolj okrušeni, ampak vse konc koncev pomaga, sem se malo okrušeno v tem filmu. Tako da kar precej teh, tudi injekcija ta, ki jo vidite, je prava iz tega časa. In so imeli res tele kapsule morfija, ki še v muzejih najdete. Še kakšno vprašanje? Kako? Zelo, zelo predan. Pet govor je imel Bojović od tisti smrti, ki je neizbežna, pa da je prežen. A mislite ta uniforma od generala? Ja, general je poskrbil za tega, da se je fronta na Soči ostala, da ni do žale prišla. Ja. Ja? Forma našem je govor. A mislite grd govor generala? Ja. A ja, mislim, lahko jemljamo tako, kot vi mislite, lahko pa jemljamo to kot prispodobo zla. Mislim, to je že vaša interpretacija tudi pravilna, tako da ne morem vam ogovarjati. Ampak z moje strani, scenarista, je to bilo v bistvu to demonično zlo vojne. Bolj smo šli na simbol, kot pa da bi šli na realizem, kjer generalno to. Tudi zaradi tega, ker mogoče pesem me je odtakla noto? Tudi zato. Pa na nek način, kako pač lahko, kako bi tima rekli, nek gospodar vojne pozabi enega majhnega vojaka. Ampak se pravi, to je v temu se reči nek simbolni pristop. Lahko ga pa seveda, ker imamo mi stik z realnostjo vojne in vemo tudi določena imena, ki so kaj pomenila v tistem času, lahko tudi prevedemo. Ne? Naprimer, eni rečijo, ja, dogaja se na Rabonu, ampak se ni posnetil na Rabonu, ni posnetil na Mangartskem sedlu. In seveda smo širne film fikcija, ne? To imamo mi ta podatek, nekdo, rečemo, film je bil na Kitajskem, pa tega spok ne vedno. Tako da, če poznamo fakte, ne, tudi rečemo Evita je bila snemana v Budimpešti, ne? Vojna zvest v Tuniziji, to pač so pol čarna filmska, to je cena, če več preveč veš o nekih stvari, ti lahko to tudi čar vidno vzame. Ko se že potem navezuje v še enkrat na realnost, mogoče še pojasnilo v zvezi z zadnjo sekvenco filma, ko ne enkrat pridemo v sedanjost v muzej. Kako ste prišli do te ideje? Je bila ta že sicer mogoče že pri Hoferju uporabljena v scenariju? Ta nek malo potvitven brehtovski moment, da gremo v sedanjost in ta konec je skoraj da dokumentarn, tudi je dokumentarn, to so resnični. Resnično mi je Kobaritski muzej to posodil, vse fotografije, ki ste videli, so res v muzeju za videti edino, mi smo se na svojega vojaka noter postprodukcijo dodali. To je bilo nekako razmislek,
ta nek eho, da je ta ne, vojna, kako reči muzej, je to vse nekako že toliko daleč proč, da je to samo še zgodovinski podatek s tem velikom, da sedanjem spostane to nekako tukaj in sedaj. Smo pa to že videli, rečemo, in reševanje boja Karajana na koncu, ta sprehod, sicer tam efektivn. Šindere se znamo pa tudi dokumentarni posnetek na koncu, vsi preživeli, da je okrog groba Oskara Šindere kamen. To so pač, rečemo, film je vedno konvencija. Kako lahko obračamo tudi to, kar je Dogma naredila in že bilo videno skozi zgodovino filma, tudi to, kar je Dogma imel na novo odkrito, je v zgodovini filma že bilo videno. Filma je filmski jezik je konvencija, se da najti za razna sredstva in v zgodovini filma obstaja par ljudi, ki jim rečemo pionirji, ki so pa to prvič naredili, ampak vse to, kar mi danes gledamo na nek način, pripovedovanje zgodbe, ki je na nek način tehnično že bila povedana veliko krat, ampak nove generacije prihajajo, nove zgodbe prihajajo. Enkrat včasih so v ognjiščih sedeli in mi danes gremo v kino. Jaz sem vam danes eno zgodbo pripovedoval, enih se je dotahnjeno bolj, enih manj, ampak na koncu je tudi to samo to. Se mi zdi to izredno lepo izhodišče za konec tega pogovora. Marko bo še vedno z nami, tako da vabljeni v foje na kozarček vina, pri nas imamo še nekaj alkohola na zalogi, tako da izvolite. Hvala vsem. Thank you.